Pri Janiju in Bernardu Mlakarju na posestvu Bajer s 300-letno tradicijo v vasi Viševek pri Starem trgu pri Ložu čas čisto zares nekoliko zastane. Urejena in idilična okolica vzame sapo, čudoviti Bajer pri hiši, po katerem je kmetija dobila ime, pa razkrije vso lepoto njihovega posestva. Praven črede Dahomejev, ki je novost tako v Sloveniji kot na posestvu Bajer. Letos smo jih propeljali kot prvi v Slovenijo, predvsem iz dveh poglavitnih razlogov. Prvič to, da je to najmanjša pasma goveda na svetu, kar je že samo po sebi fascinantno. Drugič to, da je nekaj novega v slovenskem prostoru. In tretjič seveda tudi to, da te živali se uporabljajo tudi za meso in imajo zelo kvalitetno meso. Pred sabo imamo čredo sedmih živali, od tega so štiri telice, oziroma ena je že mlada krava, in tri bikce. In iz te črede računamo v naslednjih letih zastaviti tudi v Sloveniji eno tako malo količino pasemskih govedi, pač pasme Dahomej. Živali so zelo specifične, ker so majhne in se bomo rekli, kadar so ogrožene, zelo branijo. Tako da je treba pač pri ravnanju mičken merkati, kaj, kako, oziroma da nisi preveč ofenziven do njih. Drugač pa zelo, rekel, po drugi strani zelo dobrohotne. No. Uživajo v naravi, predvsem v naravi, ker so tam od tam tudi izhajajo, ker pač to je afriška pasma in izhaja se z države Dahomej. To je bikec Korona, smo mu dali pač ime, ker se je rodil v korona času. Je zelo dragocen za nas, zato ker je sive barve in to pomeni, da se svojo genetiko verjamem, da bo prinesel zelo dobro linijo Dahomeja v Slovenijo, ker sive barve pri Dahomejih je v svetovni populaciji samo 10%. In je nekaj posebnega, zato ga vsaj jaz kot poznavalec te pasme, oziroma živinorejec, gledam kot mali zaklad. Za mano vidimo tudi Ciko, ki je pač pri nas že kar nekaj let, oziroma velja en tihi dogovor, da Cika pri nas vedno tudi ostane in seveda v naslednjem letu računam nekaj posebnega narediti tudi s Ciko in Dahomej bikom. To pomeni, da bomo skrižali najmanjšo pasmo goveda na svetu s slovensko avtohtono pasmo. In bomo dobili ven Cik Dahomej, ki bo zagotovo svetovni fenomen, ker tega ni še noben na svetu naredil. Hlevov, kjer imamo, jaz pravim temu, finišeri, pasme Wagyu Angus in v tej podpasmi so združene dve res dobre ali pa odlične pasmi za meso, se pravi Wagyu pa Angus. Te jih hranimo po posebnem, v posebnem režimu, tako da dobijo vse sestavine, ki jih potrebujejo, da se živali zamastijo. Živali so zelo socializirane, ker se zelo dosti z njimi ukvarjamo. 24 ur na dan imajo seveda tudi muziko, ki slišimo v ozadju. Čeprav se to sliši tako kot ena cenena zgodba, ampak to zagotovo pomaga. No, to sem jaz tudi preveril in imajo izbrano glasbo, relaks glasbo, predvsem za zimsko obdobje, ker ni, ne vem, ptic, vetra, tako da je največ teh naravnih zvokov in to posledično tudi pomeni, da se živali dobro počutijo. To je ena stvar, druga stvar pa prostornost hleva, no, da ni tle zatohlo, da je čim več zraka in tle v objektu, kjer smo, to je star skeden, bomo rekli 150-160 let in klima je fantastična in se pravi tudi živali, počutje živali je temu primerno. Tle imamo še te naše surovine. Bomo rekli, iz tega delamo premiks krmne mešanice zraven seveda sena in senaže. Največ
je v Evropi ječmena, potem je koruza, to je kot energijski del in beljakovinski del, sončnica pa oljna ogrščica. To je glavni naš adut, kar se plemenskih živali, pač plemenskega bika med Dahomeji tiče. Naš bik smo mu dali čisto pravo ime, ker je pač prišel iz Avstrije in smo mu dali ime po avstrijskem predsedniku in ga na kratko imenujemo Kurz. On je se pravi predstavnik črne linije Dahomeja in trenutno je sicer tukaj v karanteni, ker je pač imam mičken poškodovano nogo, zato ga pač držimo tukaj. Se bo pa v roku kakšnega tedna, 10 dni vrnil nazaj v čredo in bo pač delal svoje poslanstvo naprej. Drugač, idealne linije, ki sem ga prvič zagledal, sem dobesedno mislil, da se mi je Marija pokazala, ker je zelo skladen, čistih linij, ravn hrbet, simetričen, se pravi končine tudi tako, kot morajo biti in, kot sem rekel, zelo pomemben za slovenskega Dahomeja. Bernard svoje Dahomeje poimenuje kar bajerski mali škrati, predstavljajo pa mu veliko veselje in izziv. Z njihovo pomočjo bo tako v prihodnje odkrival skrajne meje govedoreje.